končno nam je postalo jasno, da nastaja novo obdobje. Toliko časa se je zatiskalo oči, ker je bilo toliko dogajanja z razlogi, ki so težko našli povezavo med vzrokom in posledicom. Tudi zdaj je izziv videti celo sliko brez popačenih podob o stvarnosti. S tem se prizemljimo na realna tla. Napredek v tem obdobju je postal drugačen na osnovi skupne izkušnje globalne drame korona pritiskov. Da ne vežemo nase podobnih pritiskov od zunaj, se velja znotraj spremeniti. Vzvodi za spremembe so planetarno intenzivni. Nenaravno je ostajati v status quo položaju, ostati na mestu ali celo iti nazaj. Večina tega za nazaj ne obstaja. Iti naprej pa terja spremembe navad, miselnosti in pa delovanja. Planetarne spremembe so ekološke zgodbe povsod po svetu, kako občutljiva je realnost. Imamo skupno izkušnjo, kako se lahko zlomi zavest družbe in pade v take inercije, ki zrcalijo protislovnosti z ekosistemom narave. Ta deluje z odzivanjem ogledali, reakcijami v soodvisnem stanju z vsem dogajanjem okrog nas. Ko pritiskaš, dobiš kontraefekt. V tej smeri se velja sebe vprašati in delovati za spremembo v lastni osebni ekologiji samega sebe, kako se počutiš, ko pritiskaš nase in kakšni so odzivi in reakcije telesnega in duhovnega počutja. Delovati velja v spremembi samega sebe, vprašati se, kako nisi več del splošne problematike, ampak so ustvarjalec skupne rešitve. Seminar Geomantija z pričetkom 7.7. omogoča celjenje vrzeli, ki so nastale od posledic korona krize, izpolnitev potreb po dobrem počutju v stiku z zemljo, osebno preobrazbo in aktiviranje novih pristopov za osebno učinkovitost v današnjih razmerah. Učimo se, kako se svet spreminja na podlagi teh pomembnih dejstev. Vse te podatke in dejstva ponotranimo v sebi za aktiviranje lastnih notranjih potencialov za biti v toku. Izvajamo skupaj vaje povezovanja z zemljo z novim holističnim šolanjem. Poletni seminar Geomantija omogoča pravo mero sproščanja v naravi, druženja, učenja v skupnem podpornem okolju, ukvarjanja z samim sabo in povezovanja z zemljo. Poletni seminar Geomantija prične 7.7. z prvim online dogodkom, vključuje predavanja, vaje in coaching z delavnico v parku Škocjanske jame in Strunjanu. Holistični program zagotavlja osebno preobrazbo in učinkovitost z vajami krepitve zdravja za zemljo.